No, pa začniva. Dobar dan, danes se o stand-upu in ventriloquizmom pogovarjava z Lucijo Čirovič. Živjo. Živjo. Ventriloquizem, to, ne, to je kar zahtevna. Kdaj si začela z ventriloquizmom? Razmišljala o ventriloquizmu sem že leta nazaj. Ampak nekako nisem se lotila, oziroma sem nekaj probala, to ni bilo nečemer podobno, tako da sem pol pozabila na to, ker jaz v osnovi počnem vse to, kar ventriloquisti počnejo, torej moraš biti smešen, kar jaz delam stand-up, in pa moraš lutko obvladati, kar jaz kot v gledališču in na televiziji sem animator lutk. Ta dva koraka vsi nisem že imela in sem mogla dodati sem še to govorjenje iz trebuha. Ker jaz drugače animiram lutke v predstavah otroških, imava s kolegom Boštjanom Štormanom gledališče iz desnega žepka. Videl sem te na lanskem Kamfestu. A res, kjer predstavo? Sem bila čarovnica? Ne, un, kaj že, ni Rapunzel, kaj že un. A, Motoviljčica. To. Brat ima otroke in smo šli to gledati, ne? Super. In je bilo topšit, ne? Topšit. Za celo familijo. Za celo, ker mi dva tako delava predstave, da so res, da so zanimive, da se vedno kakšen magic dogaja noter, po slovensko kakšna čarovnija. In potem tudi ti razni podtoni, ki včasih kakšen starš naredi, otroca pa kao. Kaj je bilo za smešno. Tako da je res za celo družino in je tako zabavno, zanimivo, vedno poučno in tako. No in mi je to počnemo že 15, že več, 16 let in jaz zelo pogosto se zgodi, da se jaz pogovarjam z lutko. Ampak to funkcionira tudi čist klasična lutkovna prvina, to pomeni, da pač, ko lutka govori, če je to lutka, porez njej po svojem glas tako, da jo gledam in potem ona mene gleda, ko nič ne premika, ko jaz govorim. Mehno vmes tega imaš, da nekaj reče, pa ti reagiraš, ampak v osnovi pa je ta sistem. Pri ventriloquizmu greš pa naprej. In pri ventriloquizmu moraš pa v resnici čim več gledati od občinstva, zato da vidi, da se ta usta ne premikajo. Evo, dobivava čaj, super. Super. Najlepša hvala. Hvala. O, super, voda tudi the best. Odlično. Hvala, hvala. In za enkrat sem še zbrana. Ja. To pomeni, da nisem pozabila, kaj si me vprašal. Ja, ne, ventriloquizem lutko si glih kar govorila. Ja, ampak vem, ampak vprašal si, kdaj sem začela. Torej, ja. Potem sem pa se upisala na AGRFT, to je bilo 2014, magistrski študij, ker jaz sem po vseh teh letih nastopanja in učenja drugih ljudi, predvsem otrok, tega v enem momentu bila, vse je bila fajn, ker bi jaz, ko bila jaz učenc, pa bi jaz zajebavala učitelja, veš, ko svaštri počnejo otroc. In potem sem čutila, da sem malo že spraznena. Na mesto, da bi se tako rožno vračala, sem bila, aha, še eno, ko vlečiš iz pet vaje, ki jih delaš že 15 let. Pa malo se navliči v istih, pa za nobene nove se ne spomneš. In sem opisala oblike govora. To je strašno širok študij, v silihu greste. Sam morate imeti mehin izkušen z javnim govorjenjem. To je edino. Ni treba imeti prve stopnje AGRFT, ni treba biti igravc. Ne. Ni treba, nimaš veze za AGRFT. Čak, lahko en iz ulice gre to varianta, ne rabiš imeti prej faksa na rejanga. Mislim, da faks mora biti en, ja. Bilo kjer, ampak recimo jaz sem imela 3-leten faks, predšolsko vzgojo. Tako pomeni, da je v resnici bil to bolonca, ampak sorry, kakorkoli, tako sem imela zastojen, kar je bilo pa to super. In 2 let ten študij. Vse, kar moraš je narediti, narediš nek vrst sprejemni, da znaš brat, pa znaš govort. Ker ti od te osnove javnega govorenja moraš imeti. Lahko si pa pevc, voditelj, napovedovalec, lahko si igravc, lahko si stand-up komik, vseeno je nekdo, ki je vajen javno govor. Ker tle na pol še malo pileš to. Ja, ja. No in pa bilo treba magistersko nalogo napisati. In dejstvo je, da ena od 2 govore je tudi govorenje iz trebuha. Čeprav sploh ne gre ga za govorenje iz trebuha, bom kasneje razložila. Torej, in sem predlagala mentorju, kaj pa če to dela? Pa je bil, kako? Kje boš dobila priročnik? Kaj boš? Bom se učila iz interneta. In sem dejansko naredila mojo magisterska naloga. Je priročnik, opiše, kako sem se jaz učila in tudi, če greš skozi, lahko tudi določne vaje tudi sam naučiš. In to je celo nekje dobiti za zastojn narbrž, ne? A si kaj tuhtali, da bi dala to na svoj page? Ne še... A veš, da malo prometa generiraš, tudi s tem brbiti, ne? Sploh ni slaba ideja. Tako pa ne, a veš, napisaj ni tako, imaš v PDF, daš pa čal, ne? Tako je. A bi se kaže celo magistersko ali sem izsečki? Kukr češ? Lahko ima celo pod stran.
o ventriloquizmu in imaš poglavja, kot so že v bistvu page, ne? Da je bolj prebavljivo za bralce tudi. Best. Super ideja, viš, še dobro, da sem se dobila. Bo. Ja, ker zdaj se še učim, kako to plasirati. Ker dejstvo je, da pol sem začela enkrat 2015, mislim, da sem začela, 16, da sem zres nastopila prvič, z Ludko, tudi Ludko sem si sama naredila, ker sem hotla čez cel proces. Jaz namreč verjamem, da vsi direktori, kam je brigati ste direktorje, bi mogli čez proces, kaj vaši delavci delajo. Ni vam treba delati. Vi ste direktori, vi morate skrbeti za biznis. Ampak da pa veš, če si... Hugar, da besedi uporabljam. Lohso voda. Fucking šef čistilnega servisa, pet pa fucking pet spucat kakšen WC, da viš, kaj tvoja snažilka dela. Ker pol, kaj ti žiš, boš vedel, kje je situacija in boš znov prav urediti in boš vedel, kako ona rab cajta in kje, kdaj so WC morda bolj zasvinjani, kaj drugi, recimo po žurki. Vem, ker sem že pucala WC-je. Tudi to sem počela življenje. No in tudi jaz sem šla čez cel proces. Torej, naučila sem se, Ludke animacijo, pre meni šlo, sem se predvsem z govorom ukvarjala. Sem se mogla, ker vse drugo sem že znala. Čeprav se je skazalo, da ne znam, ker pa moraš združiti, pa moraš pa pisati tekste, ki so pogovor. In fajn je, da ni, da ni nastavak punch, ampak je boljš, da je nastavak punch, nastavak punch, tako idealno, seveda mora pa Ludka zmagati na koncu. Super. In tako da 2016 je ta prvi leto in potem so bili vmes mrtvi mesci. Ne vem, ko sem šla v Masterchefa, sem nekaj, par Masterchefov tamo, pa bom pa šla malo dnarčka, malo promocije, Tri mesece sem bila noter in je bilo, v resnici sem mogla odpovedovati nastope, ker ko imaš snemenje, si tam cel dan. A ja, pa dejansko zgubljala keš s tem. Sam se dobila pa prepoznavnost, ne? Tako, plus minus je bil, itak bilo tako mrtvo obdobje, se ja, super, imam čas. Ampak se je zajedlo, zagrizlo, že ono, ko sem, recimo na dramski šoli, na gledališki šoli, sem mogla frenda, a stari, lahko greš spet nadomeščati, ker je naporno, ni lahko. In potem je bilo tri mesece, ker sem bila, imela sem druge stvari za delati, in potem sem prišla z onega snemanja in si zmatran, kot pes, in potem rabiš en dan prej seb, In potem en dan itak še kaj počneš v zvezi s tem in potem se en dan frej in potem spet snemanje. In tako, in je v resnici bilo tri mesece na pauzi, potem sem pa spet začela. Pa spet nekaj drugega, spet pauza. No, zdaj pa poskušam tu diskus, delam na tem. In ker priporočujo vedno, probaj vaditi vsak dan, če se le da. Pa vse pet minut, sam sabo se pogovarja, ne vem, poje pesnice. In popojem, vsi so venci veli. Hodno. Videl sem te tudi tole s težkim, pa... Pa Mš je bil, pa Korenčič, ki ste imeli v Gigu, ne? V Gigu je bil tale Masterchef. Monsterchef, ja. Tako je, ja. In tudi bilo mi zelo zanimivo te gledati, pač, ok, tisti je tehnično zelo zahtevno za izpelati bilo, ne? Dober poskus, ampak sam to sem ti hvala reči, super si bila, ker si edina štekala, da se pogovarjaš s kamero. A ješ, da je kamera, ta medij. Oni so imeli dejansko četrto steno in mi kuhamo in kao smo zabavni. Ja, ok, ne, ampak ti si poletela v kamero vmes in delala neki, ne. Probala sem, ja. Maš ta v sebi že, ne, ugrejen ta čut. Zgleda se je, s časom ugradil, ker se zavedam, da meni ljudje, itak, planiralo je bilo, da ima v činčinu, to pa meni, da bo odr in ljudje bodo gledali ves cajt in ti direktno nekaj rečeš, in smo že v interakciji. Ja, ja. Ljudje so bili za vogalom. Gledali so nas na televiziji, ker smo imeli kamero. To pa meni, da moram v kamero govoriti, kao, ti, ki zdaj gledaš ta posnetek, daj ne si berbat po nosu, ne vem, nekaj. ta, recimo, prvi je bil čisto uspešen, ampak ful enih stvari moramo še naštudirati, ful. Ker ni dovolj, da ti tam sem kuhar, ker ti pade še to kuhno in potem narežeš in fucking tako ne gre zdaj ta korenčak in pozabiš, da te eni ljudje gledajo in hočeš se imeti fajno ob tem, ne. Da... Pa tudi za njih treba poskrbeti, ne, da imajo nekaj od tega, ker mislim, ok, se obstajajo šovi, le kuhajo, ne. Ja. A veš, pa nekaj ne, režejo zelenavo in ne, to dogaja, ampak če se prije smejati, ne. Ne, ker nastavljeno pa je, da bi bilo smešno, ja, da bi bilo to neka komična zadeva, ki se tudi skuha nekaj zran, ne. A imaš to iz otroštva že ta dar za nastopanje? Jaz mislim, da ja. Ne spomnim se ful, ne. Nisem jaz imela željo, da sem na odru. Nikoli nisem bila tako. Jaz sem bila vsnic taka zadržana punčka, pa tako ful preveč ubogljiva. Meni se je zgodilo, da mi foter rekel, zdaj se nekaj te naredila na robe in zdaj imaš house arrest, ne možeš biti doma. In jaz sem sedela in sem bila doma. Meni foter tako rekel, moj brat, house arrest, isti moment, ki se je dal odprl vrata in je zvizven. In foter nikoli ne imel sankcij zaradi tega. Ja, ja. Ker mi foter se ni dalo zdaj s tem obada, da je bil otroka okoli, da bo dokazval svoje. Tako da sem pa pogruntala dosti hitro, ko sem gledala fotke iz otroštva, dve let stara, bez na neki faci delam.
To je ena stvar. Druga, v družini moj fotor je ful duhovit. Na prvi pogled ne deluje sem, ker pa se on sprostil, pa ki je na dopustu. On kot učitelj ni mogel bi zdaj nekaj, ne vem kva, na dopustu. Da bi meni čas malo narodno. Mam je take prbila, da je tako. Gledam, imamo to nek humor. Moj brat je ful smešen. Če se kakšno stvar tako dobro povede, je spogruntan, kako je povedati. Aha, pa je čisto naravno. Seciraš, ve? Seciraš pol. Ma ne vedno, ampak včasih pa je. Ja, ja, ja. Je bi mogla več secirati. Odklopam pa včasih pozabam, da treba tudi kaj za biznis narediti. Kukor si v družbi, ali kdaj recimo paziš, fak, to je bilo pa res dobrih 5 minut, ne? Če bi znali to na odru narediti, bi dejansko bil predstavo. A veš, ono, kukor je v družba pa... A cak, drug cak, človek. Cak, ja, ja, ja. Narobiš ima smešne prijatelje, prijateljce, ne? Imam tudi, ja. Se na kavi narežite tako, da je fertik. Viš, kaj sem ugotovila, pa ne vem točno več, kdo je bil. Enkrat smo nastopali nekje in bil je en ta naraven vic mohar, ker to je bilo smešno. Po pa na odru je pa bilo malo bolj tako. In je ta flow show, ker ta človek rabi pivo, ta človek rabi šank, ta človek rabi ta intimno publiko, ki jih pozna, da je to zabavno. Tako da sem zelo hitro to videla in nijem težav s tem, da bi rekla, ta bi bil dober. Všic mi je všeč tudi ta spontanost, ki nastane brez se zmeneš, brez de karkol, ker je sproščujoča je ful. Mm-hmm. Ni potreba, in takrat jaz odklopam vse, sploh nijem tega, da bi razmišljala, dobro pa, kako dobra pauza. Ja. Nimam. To je drugače ful pomembna lekcija za gledalce tudi, ne? Se pravi biti naravno na odru in ne se skrivati za neko persono, ker ljudje to fucking sovražijo. Mi se sovražijo organsko, ne prenesejo, da se nekdo tam, dober dan, kako smo, kaj, in zdaj šala, ha, ha, ha. Ne, naravno biti, naravno. Razen, če je neka fora za tem. Ampak mora biti ta fora res dobro domišljena, to izpade zabavne in ne, da ljudi zategne. Ja, posebej pri stand-upu. Prvo je iskreno. Ne vem, koliko cajta že nastopaš, si že imel kdaj, da si bil slabe volje, pa si mogel nastopati? Do best je bilo. Ja, valjda, ja. Mislim, da nastopam od februarja, da gač, ful še na začetku. Ampak si že dal, jaz sem že doživela, da sem se razšla in sem dal, ne grem, sem imam drevo, pa igrače, pa pivo, pa na drevo, pa dol, pa še enkrat nazaj, ko zmanjka zaloge, ampak sem mogla iti nastopati, zmenjeno je bilo. In sem pač uložila ful energije v to, da sem prišla na nulo, pa še več, da sem spoh dala ljudem, sem pa mogla biti iskrena, kaj ne rečem, jaz sem pa zelo sproščena danes, imam ful dober dan in sonček sije. Bolj mi kurat za sonček in vse. Ampak nisem šla na to, da sem njih, ampak sem šla, ok, kako je, ko ti ni za nastopat, pa moraš nastopat. Oziroma, kako je, sem šla pol korak naprej ali pa korak nazaj. Ko sem jaz privat, šla na smučanje, imam enega frenda, ko se ne poznamo ful dobro, dej kakšen štos. Nisem nič zabavna. Stari privat sem na smučanju. Ja. Nijem potrebe skozi to. Ne? No in potem sem začela tako nastop in je, ja, bil je huronsko smešen. Jaz sem bila dvojno bolj zmatrana po njem. Ampak je ful pomenilo, da si iskren. Vse to resnici tudi v gledališču se da. Čeprav imaš ti naučeno vlogo, tekst, ki je vedno isti in ga niti ne improviziraš, še vedno ti lahko vstopaš iz sebe noter. Ker imaš ena risanka, ena, če si gledal Inside Out, v glavi. Vrveš v glavi. Nope. Priporočam. Kao otroška, ampak je tako dobro prikazano čustva naša. Spremljamo deklico, ki se rodi in njena čustva so kugle. Pa je, vem, da modro je žalost. Ne vem, kakšne barve. Zlata je sreča. Pa imaš gnus je zelena, pa imaš rdečo jeza. In to je zelo jasno. Jezna je. Otrok je jezen, zdaj bo kričal, zdaj bo to. S časom se pa barve ne mešati. Zdaj, ker si lahko srečno vesel. Ja, ja. Lahko si žalostno vesel. Lahko si jezno, jeza pa gnus se lahko poveže. Povezujejo se te stvari. Ja, ja. Zaradi tega ti lahko vedno najdeš neko srečo. Lahko je euforična sreča, lahko je sreča, ki je cinična, ki je na meji jeze. Tako. Tako da iskreno pa iz sebe. To je ful pomembno. Ja. Ja, ja. Upazval sem te tudi v desetkih, ki si enkrat predstavljala nov material. Aha. In moram reči, da si bila izjemna, ker si malo manj igrala. Pač bila sem malo bolj v svoji glavi, ne? Aha. In si bila tako organska, kak si zdaj, ker kdaj sem te pa tudi videl, ko si ful teatralna pol. To načrtno delaš ali je organsko? Ker to zdaj med govorom si tudi delala malo teatra. Pa tako, je, tu mi je blizu. Tu sem jaz tudi. Včasih poudarim to, še malo se mi zdi, če je velika dvorana, pa tudi je bolj video. Ja, ja. Ampak tako sem v snici prišla do komedije. Jaz sem gotovila, da te grimase delam in da kar razlagam, ful roke uporabljam. Enkrat mi mama je rekla, da sem zvezala roke. In potem mi je dala roke primer in potem nisem mogla več povedati, ker
je misel se ustavila. Fulam te gestikulacije in z obrazom sem imela včasih še več. Uh-huh. Sem se jo pa rešila, zanimivo, ker sem jo dala vso v fato in sem jo tam tako potencirala, da je v resnici nijem več Jaz sem imela včas potrebno, tako je, kot Bill Cosby. Skus je bilo nepotrebnih grimas. Ki me iz Billa Cosbyja pustimo so to zgodbo z Me Too pa ostalimi pizdarjami, ampak še pred tem... Ja, mislim, se tip je bil izjemen performer, je bi ga pač če posiljeval ljudi... Če poslušaš to, njegov krepe. Stand-up, ono tako ja. clean stand-up, ja, ja. Pa še zagovarja, da ni kletvic. To je tako clean, to je tako fajn, ampak je fajn sam poslušati. Ker drugače ono imeš nekaj face dela, ker čem si mislim, pa zakaj? Čemu je ta faca bila namenjena? Pa no podar joke ta njegova act out grimase, karkoli. Bo včasih se mi zdi, so sami sebi na meni. Tako, ja, smešni smo. Ne, nisi, dajmo, ne. Zato te grimase sem zelo hitro, pa te roke, in potem sem gotovila, da ljudje, imam ful pozornost od ljudi, če se zabavam, če je smeh. In potem sem čela to početi. In če dale več, in če dale več, in tako. To je ful dobra lekcija, drugače, to tudi. Na začetki, ko sem začel, sem opazoval pevc, recimo, pustimo njegov material, ampak njegov nastop mi je bil en parkrat toliko všeč, da je bila fertik. In recimo jaz, ko maham, ne, na odrug sem mahal, pevc. Sem mahal tako. Jaz sem mislil, misliš nekega pevca, ja, ne, Antona mi. Ja. Jaz, ko sem mahal na začetki, sem mahal tako z rokco malo. In sem mislil seveda, da maham tako. Ne. Pa se vidiš na posnetku in je tako, a ja, okej. Okay. In če imaš joke, ne, je treba podariti gibe. Na odru se 5 cm nič ne vidi. In tudi recimo, jaz sem lahko še malo nakladam ta cajt, kakor si ti čaj rihtaš. Na začetku sem imel ful tremo. Veš pa mikrofon se mi je 30, ne. Pa sem prišel v enem trenutku, da v bistvu to se sploh ne vidi na odri. In sem opazoval druge komike od blizu, ne, skaz ga backstage-a. Vsakem se malo rokca trese, ne. Vsakem. Samo meni se že naravno roke tudi trese. Ampak ja, no, tako da zelo zanimiv tem. Odr, da se zavedaš, da si na odru, da imaš luč gor in da imaš publiko. To tudi... Mamo. Mamo, sem nazaj, I'm back. Recimo na kakih slabših nastopih, ki je tako, recimo zelo ozek reflektor, ne? Ja. Ti nerbr sploh natuhtaš, ampak točno veš, da si skos v luči, ne? Tu imam, tudi mogoče zaradi učenja otrok, pa to... Se dvaja za biti... Pržgite doma luč. Eno luč... V enem prostoru, na enem delu prostora. In v resnici še mi že bi jo opazil. Z odprtimi usti pa sploh. To so pa te moje lapsizi. V enem intervjuju sem rekla, da jaz govorim brez trebuha. Tako. In sem se slišala šele, ko sem posnete gledala. O, jaz bi tudi tak vitrikviz mogel trenirati brez trebuha. No. V glavnem, vaja je čist preprosta. Pri odrskih ločeh je še boljš, ko so res močne. Vsem se lahko mižiš ali pa gledaš stran. Vse, kar je, da skončkamo, če se ti čutiš, kdaj te obsveti. To je mrak, to je svetloba. To je mrak, to je svetloba. In se naučiš, kako nastavljati na te luči. Mm-hmm. S tem pa, da včasih je pa una luč, ki je pa tako močna, da v resnici ti pol jaz pol malo, da vidim, koga imam sploh v občinstvu, ker je fajn, da je luč taka, da se mečkim vidimo. No. A se spomneš postojne, mora biti, na en dva tedna nazaj, ki ta zgajna nedela je bila 25. augusta. Zdaj, jaz nisem tako zelo stara, še manj sklerozna. Ne, samo varo tem, da imaš ful nastopo, veš, pa itak se ne moreš vsega spomniti. Recimo, tam je bila taka ful močna luč, ne, ful, in si videl samo obrise tam ljudi v prvi vrst. Pa vnud spod, ko so otroci igrali, ker je bila del luči še dol na betonu. Tako, ja. Ampak ta luč ti je te preveč, pol. Rabiš malo več ambijenta. Ma fajn mi je, če je. Mislim, jaz se ne obremenuje, ne bom nekla, tak zdaj pa luč ni v redu, pa nam nastopala. Ne, pač prav na res najboljš. Je pa dejstvo, posebej, ko imam kokota, ki gre v interakcijo z občinstvom, jaz izberem eno žensko, pa enega moškega z občinstva. In če ni, jaz moram vsnic prej, ker on stand-up, že prej malo pogledati, pa gotovo. Zdaj, če dobro vidim občinstvo, potem zelo dobro Usmeriš. Usmerim, hvala. Usmerim lutko, oči lutko, da je res gledal človeka in potem v drugega. Če pa to mrak bo, pa jaz na blef. Kar pa ni pol tako prepričljivo, ne? Ampak, se nekaj si bila tudi sama, kdaj v publik na kakem rock koncerti, tam, kakor so oni, to, tam, uno, tako, ajš, on pokaže v eno smer, pet folka okrog misli, da ne njih kaže, ne? Ja. Tako da ljudje so zelo dojemljivi za te naše fore. So, nasedejo. Tudi ventriloquizem vsnic bazira na tem, da ušesom ne moreš zaupati. Ja. Čist preprosto kino. Jaz se spomnim, ki je 3D kino prišel. Sediš v dvorani, prva stvar je,
kino so zvočniki tako lepo celi dvoran. In ti gledaš in verjameš, da prihaja splatna. Ne prihaja. Redko je narejeno tako, da je zadej en zvočnik, da res pride skozi platno. Ampak z unih ust zihar ne pride. Pride iz posnetka z enega zvočnika. Naše uho verjame. Jaz se spomnim ta 3D, ki je, kadri niso nakolj čisti. V smislu, zdaj se mi da pogovarja naslednji kader, bojo neki konji ali pa avto se bo slišal. Navadno se to povezuje, to pomeni, kam da se pogovarja, se vmeš že sliši avto in potem kader pokaže avto. Na nek zvok časih že pove, kaj se zgodilo. No je bil nek film, konji so prihajali in tako se slišite, da ono se pogovarja, nek, se sliši konje, 3D pod vrani in so ono. Tako, ni bilo več ono, aha, tam bodo prišli, ki bilo, ker nisem bila navajena. Ja, ja. Konje slišam pismo v dvorani, potem prijel na, ja, aha, tri, ker je zvok prihajal, ne? Evo, glih na tole, sem šel mim Telekoma in tam je bila ena zelo dišavljena gospa in sem, pozabil sem si zapisati, zato sem zdaj zapisal tole. Zihar imaš kako prijateljico, kakor prihaja iza vogala, pa jo že vohaš, ta ideja za en bit. Ampak ideja, ki trebaš narediti. Fora tem, da, kako pa ti pišeš material, kako generiraš ideje? Včasih se mi ena ideja utrne, pa gremo zapisovati, včasih mi kozla vrat skače, rečemo, to pomeni, da moram nekaj narediti, pa pol pišem panično. Navadno iz svojih izkušenj, iz nekih svojih anegdot, zelo anegdotično prepovedujem. Okay. Vedno se usedem pa zapišem. Včasih malo improviziram kakšno stvar na odru, pa kakšno stvar že nastavim, pa fajn rata, pa si pol, zelo rada imam posnetke nastopov, ker pa reče, kaj sem rekla, čist spontano. Zapiši, ker to je tako fajn, da bo palilo vedno. Ker je spontane stvari, neki komentarji so samo tam fajn. Naslednjič bo tako, nekaj poveš, ful smešno, naslednjič ponoviš, ne vejo zakaj, ker ja, ni bil moment. Ne. Ja. Eni so pa res tako fajn postavijo, kot da si jih ful domislil. Tako da jaz vedno sedim pa pišem in potem napišem to čim bolj na svoja usta, jaz tem opravim. To me da ni pravilno slovnično, ampak je tako, ko jaz govorim. Pol pa to izvedem, pa grem pa rewriting popravim, zaradi tega, da imam eno tako verzijo shranjeno. Pol pa neham brat, si pa zelo pogosto, še v zadnjem cajtu sem pridna, pa malo šparam, printam. Vsakič na novo vse, kar bom povedala. O 7 strani. A res, ali ko? To sem pred kratkim nehala, začela nehati početi. Ker, ja, vedno sem si sprintala, zato ker sem potem vedela, ker sem imela pol fora že napisane, ko sem ponavljala, sem si samo obrobo naredila ime, naslov, bistvo in pa sem si tu zadej na pamet. Bistvo. Zato jaz nikoli nemam nekih listkov. Ker vem, sem Marina, ne, še vedno. Okej, glavna, fora, zelo veliko komikov ima neke listke, jaz jih nimam. Skor nikoli, razen če je nov material, ker sem jaz tu že sprintala, zdaj pa to novem probam pa res ne printati več, ampak sem pomislila, kaj bom imela vrst naredi. Kaj se tudi, če se vozim na nastop, ki je dalec stran. Jaz si doskrat pregovorim vse tekste. Jaz se samo samo pogovarjam in se ful zabavam. Mm-hmm. In posebej zato, ko včasih mi koncentracija mehno zafrkava. In če pridem in sem, ker niti tako zblojena, da niti ne moram reči, ha, ne vem, kje sem, ker nimaš v oblasti čist vsega, je fajn, da te stvari so že tako, da pol laufajo. Mm-hmm. Vse pa že zgodi, da rečem, okej, okay, To bom imela, to. Prim na stop, se počutim fajn in začnem s tretjo, četrto stvarjo. Vedno pa si izložim stvari tako, da imajo neko rdečo nit. Da mi en joke asocira na drugega, čeprav en z drugim nima veze. To mi je pa pomembno. Zdaj, da ne zgubljam se preveč. Cool. Koliko je tam nek prednajstniški ne, lik? Kako pa za njega pišeš? Imaš tudi to v sebi ali imaš okrog kakve otroke, ko jih opazuješ in Žal nimam teh... Ne, tako ne čaki, ja, veš, namislim zdaj to neč čudno, ne, ampak tako, da jih opazuješ, ker te troške igre, narbež, so, mislim, otroci so smešni, ne, pa naroden, pa vse. So, ampak zaenkrat imam več izkušenj s temi mlajšimi, ker te čisto troške izvadijo in to je tudi veliko stand-upo, ne. Mm-hmm. Še zmer pali fora, ki je nečak prišel, on ki je živa istina in je rekel, da je dobil medaljo, ful ponosen, bil star enih 6 let, 7. Dobil sem medaljo, so kar res, iz česa pa? Ja, iz COVID-e, ne? In pa sem bila, okej. Okay. In je joke že narejen. Ja, ja. Zdaj pa sicer je en že najstnik, ampak nisa več tako veliko stiku, da bi se to spremljala. Ja, ja. Tako da v resnici koliko bil čisti eksperiment. Da je on ptič, je zato, ker obvladam ptiče.
Zdaj, a reč, ali kaj? Orinolog, ali kaj se že ti je? Ne, ne z tega, lutke. A ja. Moj prvi ptič je bil krokar Alfred iz predstave Poklic opernice Mice iz gledališča okay. desnega žepka. In z njim sem tudi veliko, recimo, pred leti sem vodila teke, otroške teke v Radencih. Mm-hmm. In sem vsake cekaj izmislila, ali smo si kakšno pesnico peli, ali sem puzela po tleh, ali sem pa imela lutko kakšno. In enkrat mi Alfred sedel na rami in imam to, zelo hitro sem dojela, kako je stučen, da dosežem, da ta ptič, ker itak ti gibi ptiče se skozi nekaj. Jaz lahko pogovarjam se in ta roka bo tle živela, ves taj, nijem težave s tem. Včasih lahko kakšno stvar poudaram, včasih je se preseneti, ampak ne rabim misliti na to. Nekaj naravnega imam, da to samo deluje. Super. Drugi moj ptič je kakadudu. Mm-hmm. Kaj ga furam v Ribiču Pepetu, jaz sem pač animatorka in glas posojam. Pri Foxnerju, ki je druga lutka, pa samo posojam glas, ker friend ga premika. Tako da, sem imam posnetek, secret revealed, ki se vidi, kako jaz sem tam. On sicer odpira usta, Boštjan, ampak jih odpira samo zato, da si pomaga loviti besede. Ja, ja. Mikrofon je na men, torej vse, kar, kar govorita lutki, sem jaz. Premikam svojo, on svojo in moje glasovi so. Hudo. No in tudi ta drugi ptič. In nekaj me fascinira na teh golobih pa galebih. Tu ono nek, kmajo, ne vem zakaj. In ko sem rekla, ko bom šla v interlokvizem, bom vzela nekega ptiča, zato, ker mi je gibanje ptičev že blizu. No in potem se kako kure so pa tudi, ne. Nekdo je imel en genem stand-up, eno foro v zvezi s to hojo. Pa ful dobro je bila, pa ful se jo ne spomnim več. Dobro, kot ga če nevarno, da jo kradeš. A mora biti kak dule, ki je one kukavce razlagal pa to? Nisem jaz kukavca, kuku, pa to, je tam ne, okej. Okay. Ne, še kdo je bil? Ta makedonc, ki je bil na... A ja, tako, na, hard. Ki je bil ja. na angleškem večeru. Ki je bil na... V redu, bomo, ja. bomo dal link mrbit. Tako, pa, nek makedonski igravc, ki je, veš kako, ki je on over reactov na momente. Ja. Prav, tako da je moj friend, ki je režiser, Boštjan je gledal dol, jaz ga ne moram več gledati. Ful je bil smešen, ampak stari, relax. Ful, fajn je, da ti noriš po odru, samo mes pa v miri, ki ni potrebe, da si tako ves tajt, ki me zamaraš, utruješ me s tem, ki si tako... Relax. On je pa too much upredala, če se nekaj Boštjano, on je igralec. Misliš, 100%. Na koncu, ja, jaz sem igralec, moja žena je tudi igralka. Ker tu igralci imajo včasih, mamo, to željo se dokazati malo preveč. To les iz mora je včasih res fajn. Se kdaj bi odpravljala nastopati iz stola? Da sedim. Ja, storyteller, veš, vsak klasika. Pa nimaš tu gibanja, ne? Ja, to je res, ja. V predstavi, ki imam s trebuhom za kruhom, kjer rešnic imam kombinacijo gledališča, scenografije, poem tudi noter, fotografije imam in govorim o svojem šolanju in na koncu predstavim, kako je do kokota prišlo in kokot tudi nastop. Imam en del, začnem predstavo, da sedim. Tako, začnem nekaj in pol, kao, in se mi zdi kot zalušna fora, kao, hodila sem, da je to drugač, da ni običen stand-up. Kaj če da bi bil sit-down komedija? In sosedem in nekaj ceta furam to. In me boli fizično, ne, zato težko sedim, ker rada imam, da celo telo dela. Tudi rada imam daljše nastope. Zakaj? Prvo, jaz sem v stand-up prišla po drugi liniji. Navadno ti prideš, da se greš ali kam učit, ali greš na open mic, pa ti dajo 5 minut, pa probaš biti smešen, pa pol 7, pa 10, pa počas napreduješ, pa odgradiš ta material in dobiš enih 20 minut, ko ga furaš nekaj cajta, da res dobiš to samozavest, odrsko prezenco, da se naučiš mikrofon in to in buf, in luči in različne publike, pa pa počas pišeš nove materiale. To je klasična zgodba. V mojem primeru sem smela fato prej. Uh-huh. To je pa pomenilo, da sem jaz začela z vici, ampak na hard na 200 ljudi, na 300 ljudi, takoj na 15-minutne prizore skupaj s podrepnikom, Fata Podrepnik kot direktor in snažilka, Kondi Pižoron Drgač, odličen humorist. In sva furala te neke skeče in to je bilo takoj pol ure. Neču na 5 minut, pa tako. Popak sem začela stand-upom, mi je tudi ustrezalo ta daljše. Ker jaz imam tudi rada, če dolg nastop, da jaz resnic počas začnem. Jaz nijem potrebe potem, prva minuta se mora smejati. Pronto dosečem, ampak če ne mi je vse, resnic mi je včasih počas ogrevam z občinstvom. Zato je ful pomenom, da stojim in da tu počas gre v flow. In to mi je ful všeč, ta iznač, da resnic začnemo. Sam, če nastopaš pa recimo v ekipi, ne? Pa ti se upam, da prejšnji že kaj ogrejo publiko. Pol tudi začneš počas, jih uhladiš publiko? Ne, pol pa. Gremo na power pa. V vsakem primeru, če nas je več, grem na power. Tudi zdaj z ventriloquizmom se v resnici učim tudi tega. Ne?
kako z kratkimi, najprej recimo Fatama zdaj, ne vem, če ima 5-4 minute skeča, ker je nova, ker ne moram što hitro domisliti. Jaz rabim ful nastopanja, da se mi začnejo fore odpirati. Da ne govorim, da Fata je bila vic, najden na internetu, slišan tam. Dejansko, ko si pisala tudi za to, da je bil vici ali kva, Fata? Počas. V oddaji so fantje, Mangart, ekipa fantov, so pisali tekste. In so mi jih oni dejali, jaz jih pa pol samo izvajala. Potem, ko sem začela uživo nastopati, sva s Kondijem najprej vzela neke tekste od Tofa, ko so taki kratki, pa taki slovenski. Ja, ja. Potem, ko sem pa začela sama nastopati, sem pa iskala vice. Fata. Ma niti nujno, da je Fata mojo haso, ampak kakšni, ki so mi pasali zran lika, zran enega življenja, pa tako. Ja, ja. In eni so bili tako, eni, sem pripričana, da mislila, sem si jih zmislila, ker sem jih tukaj izvala in tudi sem jih spremenila na Fati način govora. Tudi dodajala sem stvari, vse, ko sem začela dodajati stvari, recimo en vic, pa drug vic, pa povezava in je bila zelo zabavna povezava tudi med njima, ker je pa avtorsko delo. Tako sem si počasto upala stand-upi delati. Ampak tle je drugače, na stand-upi ful pravilo, ne smeš vico govoriti, ne? Najden material je ful bad. Mislim, resni fajn. Dol se gleda malo tako na to, ne? Ja. Ampak se ti pišeš tudi s Fato in koliko tam in ti svoje stand-upe, ko imaš, pišeš svoj material zdaj. Pišem svoj material. Zelo malo vico imaš. No, zanj si imela uno, si bila pri frizeri, a je bilo zaprto. To je vic, to je vic. Ampak to je Fata rekla, ker to je furala in na začetku sem ful tuhtal del tem, sem ga vse napustila. Ja, to je vic, ja. Fata ima v resnici v svojem nastopu dva vica, vse ostalo sem pa kreativno jaz naredila. In ni lahko preklopiti. Kaj je, ko bi rekla, Fata je ludka, super, to je v resnici. Dosti ljudi bi rado, da je spet kot Fata nastopa. Mene pa tu boring, ne da se mi je, prav mi je ono, želela bi si, da bi si jaz tu želela, pa smo vsi srečni. Ja, ja. Res sem jo prezvečila. Pazi, jaz sem šele 3 leta nazaj nehala nastopati s Fato. 17 let potem, ko je 20-letnica, potem smo začeli snemati. Kaj to, 17 let sem jo furala. Pa smo imeli leto pauze, pa bi Fato nastopala. Ne, imamo honorar. Ma ne, tak, ok. Če je cash. Ja, le, jebi ga. A veš, tako da. In pa se to tudi ugravira. In zdaj, kot prvo, Fata je to. In sem namesto, in moram to reči, iz trebuha, ker je lutka. To me namesta isti nek Fata je to, obdržati, brez da se mi na faci vidi. To je ful težko. To je prva stvar. Ja, ja. Druga, vici so bili in zdaj moram jaz začeti razmišljati, ko Fata ne iska energije, ampak je sama domisliti in je drugi zajeb. Tako da je to vsi ful dobro izziv za me, ful dobro trening. Rabš kako onliner ali ko? Kaj? Jaz ful pišem onliner je rad. Može. Može, se pa pol zmenila. Super, evo biznis. Ja, sej, ta intervju pa dva, ne? Ja, v izi, ja. Ja, probaš pisati to, ne? Veš pa ja, avtorsko delam, odkar stand-up delam, so avtorski, sem pa na začetku začela in to ni nič slabega. Ne z vici, ampak sem začela razlagati, en prvih jokov je bil, kako ljudje ne znajo razlagati vice. In zdaj, ena varianta, da si jih zmisliš, druga varianta, ki pa sicer lažja, ampak tudi učinkovita in zelo na mestu. Čist legitimna pa je, da vzameš vic, ga poveš v par tri variantah, kaj gre, kaj ne gre, kad sem vzela ene tri vice in je bilo ful zabavno, zato je, ampak moja zgodba je bila, poanta je bila, ne znajo in kako jih razlagam. Ja, lepa igra. Tako da je bilo lušno in fajn trening je bil, ne. Evo. Pa to je super, ampak itak sem imela že prej nervaš tukaj skočen z odrom, da si, mislim, organsko si tudi smešna, ne, ali to sem imel čas, da sem videl off record te, ne? Aha. In imaš ta humor v sebi, ne? Imam. Nimam ga skos, nimam potrebe skos, všeč mi je tudi, da se čisto normalno pogovarjamo. Kaj mi je ful všeč? Ko se z nekom dobim, je nekdo mene zabava. Pa ne se trudi, ampak je nekdo, ki poka in jaz se režim. Ker jaz sem imela tudi krizo. In v nastopanju, in v gledanju komikov. Ful se ne bom pozabila. Mislim, da je bil drugi panč, ko sem šla, ne vem, sem nastopala, pomoč sem nastopala, dejstvo pa jaz sem šla gledati. Sem imela fajn in je bilo, aha, ti stoviš, dobra pauza, dobra fora, zanimivo, čak tega nisem čisto imela, aha, dobra, kakšna dobra povezava, in pa sem sama pri sebi. Wow, nimaš nič od tega. Teh stvari ne moreš pobrati. Dovolj veš, da ti tu ni zdaj, si si kaj nakolo naučila, sam veš, zaznala si, kaj počne. Dajmo se zabavati. In pa sem mogla vse tu stran umakniti, tako da se zdaj zabavam, še vedno me kdaj prešine, kako dobra fora školka sem si mi je zmislila, ker si jo imel tle.
ampak se pa ful zabavam. In se zabavam tudi, kako komike gledam nastopati. Še bolj mi pa zabavam to, ko smo na nekaj čaju, pa je nekdo pa nekaj poč, pa nekaj drug reče in se režiš, k blesov in tu pa obožujem. Tako ni neštudiran humor, ampak je res ta čist pristup. Organsko, ja, yes. Vidimo ahari. Super, ampak to tudi, ne, ta analiza je en obdobje, ki sem ga tudi jaz imel sicer, ampak ugotovil sem, da je dosti znanja moraš imeti, da veš, kaj delaš, ne, zato da lahko sploh analiziraš. A veš, v bistvu moraš delati to, da veš, kaj dela un tam gor. Ker prej, ne, ko sem doma na skrivaj gledal sam te stand-up komike, mislim, tudi z družbo smo jih, je bilo tako smešen, pa misliš, a, tole je naredil. Nop, ni tega naredil, ni. Dejansko moraš delati, da veš, kaj dela. Ne. Ja. A imaš kakve vzornike, recimo, zdaj še v komediji, ti, kakor si že na tem visokem nivoju? Moj nivo je tudi tako, veš, sem imela tudi obdobje, ker nič nisem pisala novega, pa pol... Ko sem prej omenila krizo, sem dejansko imela v enem momentu krizo, da sem razmišljala, da je boljš bilo, da sem moja trema na mesto, da bi se manjšala, se večala in to na ta negativen. Suha usta pa nekaj, pa strašno zagonskega cajta, ki ni, ono skupaj se sproščam, ampak je matranje. In začela trpetno v odru nekaj časa. Ja, ne vem, zakaj je to se zgodilo, mogoče prej vsega. In sem smišljala, Lucija Čirjevič, a se te, daj pet pa delaj nekaj drugega, pet v neko kuhno pa kuhaj, ne vem. Ker to nima smisla, ker ti bi mogla se imeti fajn. No, pol jim je pa, pa boljši moment prišel in potem, ko sem pa začela z ventriloquizmom, se je pa nekaj odprlo, neko polje igre. Jaz mislim, da sem v osnovici naredila pritisk sama nase. Sem že tako visoko, da bi mogla ne vem že kaj in potem sem namesto rekla, je, bolj te kurac zdaj. Ne, sem še boljše, ni bilo dovolj dobro, vsak nastop, ki ni bil 100%, je bil nula. Kar je brez veze. Tudi profi imajo boljše pa slabše nastope. Ej, to je tako. Mislim, Seinfeld, če kdaj bomba, veš, tako. Lizanče bila ena zgodba, kako in eni dobrodelni preditvi, pač mu šlo vse narobe in pač jebi ga. Ja. Pa je Seinfeld. Pa je Seinfeld, ja. Tako da, zdaj, nimam nekih vzornikov zdaj. Prijetno me presenečajo ne komiki. Recimo, hvala. Mi smo skupaj nastopali enkrat. In jaz takrat, en gospod se z mano pogovarjal, tako da jaz nisem uspela slišati. Bil odličen, se mi zdi. Ko sem opazila, da vi, mladi komiki, ne, imate strašno radi šarfore, tako moja popularno ta črn humor, ki pa mi ni prijeten vedno. Zdaj imam primer Berganta. Meni je on simpatičen že od prvega začetka, ki je zgledal, ki še ni imel tako te, ki zdaj malo zrihtam, pa malo tako, pa imaš malo feeling, malo, ne znam niti povedati. Frajerček pač. Ja, en tak japi pismo. Ja. Pa sploh ni, ampak tako... Drugač super, da je. Best je, ja. Ampak na začetku je pa zgledal karieraste srajce, ono brada, in tako šata brada, frizura malo taka podivjana, k kamionist, k posiljuje. Groz, mislim, super, ampak tako... Ni super posiljevanje, ko zbija že preobedila. Tako, hočem reči, da še vedno so bile fore pa zanimive. Ampak nekaj simpatičnega je bila, kljub temu nekaj simpatičnega na njem. Zdaj pa, ko ima to neko bolj šiščeno podobo, je pa dejansko izpravim, da ima lep na odru. Nima veze z lepoto, ampak lep na odru. In on lahko govori kar če. Ker on tudi tako z srca, tako on se tam nekaj lej. Pa lejno. In mu ne moraš zamerti neč. In ga lepo gledati. So pa kakšni komiki, ki pa tako vsakič, ki gledam, si mislim, joj, upam, da bi bila kakšen fajn nastop, vsakič mi je, au, imam feeling, da to resno misli, se nam da res poseljuje nekje, a veš, kaj hočem reči? Ja, to, ko ti že v publik zategne rame, ko gledaš. Tako, malo mi je to. Ja. Ampak ok, mogoče so tu treningi, nastopanje, pa tako. Tako da zdaj nimam nekih, me pa presenetilo na Panču, ko sem gledala ta XU nastope in sem bila ono, poznam Ano Zlatanović iz Beograda, pa Marino Orsak, ki je vodila. Pa je bilo pa en kup enih ljudi nikad čula, ne sem, ono. In so bili, vsi so imeli kakšne momente, vključno z enim, ki je bil tako smešen, tako da sem bila, wow, tako, in sem vedno ful vesela, tako je. Yeah. Ja, tako, in spoh ni bil vulgar, probaj na vulgarem, pa ni šel skozi, pa je še vrnil nazaj, to je bilo, fore pa čist preproste, v zakonu. Tle so bile, pa nobena pacenska, the best. Tako da, spremljam tudi tuje in moram reči, da se ne smijem vedno. Tako redko kdo me res, da se prav krohotam, ampak zanimivo, da kakšne smeri zdaj že gremo tako, ok, to ni glih moj stil. Še vedno sem in omenjam te, ki so mi bili na začetku. Hvala Bogu ali pa žal je bil Cosby tudi to, ker sem pač dobila njegov
posnetek. Prvi je bil Eddie Murphy. A, seveda, ja. Smo ga poslušali. Ne gledali, poslušali, ko smo se vozili na eno gostovanje v tujino. In en je bil v Ameriki, predtem je bil fan, friend Miha Arh, in je dal CD s tem in smo poslušali celo pot. In jaz sem se tako režala. In Eddie Murphy mi je dal to kao, če on razlaga anegdoto, o tem, ka teta pada po stopnicah. To je z nekega 82. leta. Jaz sem to, kaj pa vem, nek 15 let kasnej slišala. Ja. Jaz to tako razlagam friendom privat zgodbe, ki so se mi zgodile. Pa jaz bi lahko stand-up delala, takrat se mi je posvetilo. In potem sem prosila sestrično, ki žela v Ameriki, da mi prinesi CD-je. In pa mi je prinesla Bila Cosbyja so jim včasih, zdaj verjetno ne več, vrtel na porodnih tečajih. Kar ima krasno foro o tem, kako žena rojeva. A res, ali ko? Ja, ful dobro. Kako, kad celo eno drugo komičarko citira, vem, da reče, da je porod, ne, da, ta ženska, ja. Pozabila njeno ime, je rekla, da porod je tako, tudi tako, da bi spodno usnica prijel, pa bi si jo potegnil čez glavo. Tak feeling je. In potem on nadaljuje, ja, ja. Gre naprej in potem, ker žena ima najhujše popatke, njega prime za spodnjo usnico in se režiš, ko veš, da ona bolj trpi, ima kone trpel ful. Tako, res dobre fore, pa clean. No in bi tu prinesla, potem je pa, pol mi je prinesla pa zelo zanimivo, tega Tasiuga. Ki je ful filmov igral, komik, pa vodu je tudi, Sive lese ima že odvedno. Pač pa Steve mlad. Martin? Yes, Steve Martin. On je pa bil ulični zabavljač. In ko je on posnel stand-up, je bil huge zvezda. On je koncert posnel in on sem prije na odr reče nekaj in so ljudje kričijo, mečejo se ob tla. Tu sem slišem. Ampak jaz ne razumem, kaj je smešenega. Ker ni navene pred zgodbe zame, ki ga ne poznam. A videti ga treba, si ga gledala? Ne, nisem ga gledala. Videti ga treba. Ker Cosby mi gre skozi, Eddie Murphy mi gre skozi, tudi če ga ne gledam. V njegovem primeru pa tudi ko bilo, ni mi bilo smešno. No? Ker nisem razumela, na kaj se gleda, da ga treba. Tip je nekaj stand-up dela tam v 70-ih, v 80-ih, a že prej. Ker je tako prehut je bil. Štadion je filo. Vem, ja. Mislim pa zelo trapasti joke, ki so bili dejansko, imamo tudi neke vice, pa ti z Benjo mes. Imaš pa en cukrček, ne? Masterclass njegov je zdaj od zuni. Aha. Ti bom potem povedal, kako se ga da dobiti. Plačaš. Plačaš, ja, kuk je treba. No, in se, da se vrneva nazaj, se pravi, ti je trige komiki, ali ti je še kaj prinesla sestrična? Če se spomnim, še nekaj je bilo, en tretji CD. Čak, sem prepekla, kupila. To je bilo, tu so pa original CD-ji. Steve Martin, Bill Cosby. Murphy. Murphy sem imela od tega frenda. Aha. Ne vem, no. Možno. Ampak tu, potem pa Ellen, sem gledala njen stand-up, ki je tudi odličen, je, dal mi je pa vedeti, da vsi so gledali Fato in so hoteli Fato in non so bili oni Fato in Lucija je Fata in stari je bil pa nekaj drugega, se stopla iz tega in potem sem videla, seveda, ona je mogla, ona je imela pač tukaj in tukaj let življenja, brez da se je vedela, da je ona pač gej. Pol je pa povedala to, pa so skensla z odaje in potem je imela in potem je imela stand-up. In ona je rekla, ok, dajmo zdaj razčišiti najprej o tem. In sem bila, točno to, jaz rabim najprej Fato, puf, na krožnik, dajmo tu zdaj, neče ono kaj, jaz sem Fata, pa zdaj ne bi o tem. Ja, ja, ja. Najslabš. Tako da sem v šnic začela svoj prvi veliki stand-up, ki je bil na Lentu, da sem rekla, ok, jaz sem Lucija Čirič, ampak vi me poznate, kdo sem, jaz Fata, super. Zdaj pa razložila, kako je, ki se počutiš, ki nisi Fata. In sem šla iz tega, kako je biti jaz, ki skozi to posluša. Top. In je bilo odlično, je bilo, zelo je bilo tudi za zadihati. In je bilo dobes, še vedno pa pol. Vemo, da je Fata, tako dobes. Tako da v eno momentu sem bila, jebala vas Fata, glavno gremo dalje. Ja ne, samo zaradi nje imaš pa publiko po celi Sloveniji in to različnih generacij. Ne? No in ko sem gotovila, da je 20-letnica, TV je dobrodana, ko sem gotovila, da bi rada novo lutko imela, ventilokvistično, ko sem gotovila, da bi bilo fajn, da je lutka taka, da sama po sebi vleče, neka znana oseba, nekaj, ko bo imelo ta huk gor, da se bo ljudje zakaučili, brez da bi rekli, ono, to strebuha počne, zihar je to ful zanimivo, no, ljudje nimajo pojma, ne da nimajo ljudje pojma, ljudje ne vejo, kaj to je, ni to bilo mislim žaljivo, ljudje ne vejo, kaj to je in potem ono. In to odnos je tudi tak, ker tudi si edini, ki delaš v državi nekaj, to ne pomeni, kao imaš ful za delati, ne ve, da to počneš. In so vsi skozi presenečeni. In še vedno rado vprašam, a veste, kaj je to ventriloquizem? In so vsi
ko trije zaploskajo. Trebuhogovorstvo, šest. In pa rečem, nema ne bo narodno, nihče ne ve. In pol razložim. Tako da, sem rekel, okay, rabno nov lik, nekaj, kar se bo, kar bo samo po sebi zanimivo, brez da tu predstavim, ker pa bom zraven še koliko to, pa še ono, pa tu, pa bomo že nalimali zraven. Okay. 20 letnica, a si upam to naredi skupaj? Lej, dejmo. V najslabšem primeru bom rekla, ne gre. Pa vse čisto dobro funkcionira, ker je tako, tako je prvinska, tako je, še nisem naročuje, naredila še še večjo risanko iz nje, kot je že bila. Super, super. Prej si menila sestrično, si šla zdaj kaj obiskat, ko si bila v Ameriki? Ne, ker ta sestrična je zelo potujoča. Mi smo zelo zanimiva familija. Moja teta se je poročila z Indonezicem in je živela v Ribnici. Indonezica? Tako. Živela v Ribnici do, mislim, do 85. leta. Potem so se pa cela družina s tremi otroki preselili v Indonezijo. A ni bila malo stara za selitev? Slab joke, 85 let pač. Ni bila ona stara 85? 85 let, ja. Ona je bila še kar v teh, v mojih letih zdaj. No in potem so se oni preselili v Indonezijo, sestrična, je bila pa glih na meji, da gre na faks. In je rekla, jaz bi pa kar ostala tle, itak je stara mama tle ostala, itak smo bili mi še tle, pač moja mama je sestra od moje tete, torej dve samo, ni tu. Kamo fotor ima tukaj familije, svoh ne poznam puldi. No, glavnem, in je ostala v Sloveniji. In je spoznala fanta, ki je tudi hodil na arhitekturo in pa sta bila skup in sta začela hoditi tudi po svetu. In sta šla delati v Švico in pa sta rekla tam, bolj zagre sta kakšen magisterij in sta šla v Ameriko delati na magisteriji in pa sta tam tudi ostala, ker sta dobila oba posebej on ful dobro službo. In potem sta si naredila družino v Ameriki, pa je pa on dobil predkvalifikacijo na boljši job iste firme v Singapuru, ki je pa zelo blizu Indonezije, to meni je ona blizu svojih staršev. To je ena ura leta, to je tako kot do Maribora za nas, čeprav druga država. In so šli tja. In pa so se vmes vrnili v Ameriko in so kotili, Amerika je katastrofa, gremo nazaj v Singapur. In zdaj so v Singapuru. Tako da so v Ameriki, nisem nikogar obiskovala, čeprav bi lahko najdela kakšne ljudi, ki so tam. Sem pa bila na obisku tudi v Indoneziji, pri teti in pri sestrični v Singapuru. No, da vas še malo vste, da pa pogovarja, to sem mislil tako natr spelata, veš, v ta tvoj izobraževalni Izreš. Program, ne? Aha. Ne bom rezil, nič, ne folk poslušal tvoje žlaht. Kako je povedo, da poznaš, pa zihar tebe, tako da zdaj boš imela full mail. Lucija, se veš, da smo žla. V glavnem, izobraževanje. Da. Amerika. To si, da tako, Amerika je bila, ja, super. Super, ful pogledih. A na hit sam poveš, kaj sem tam počela, če folk slučajno ne spremlja? Torej, bistveno, zakaj sem šla v Ameriko, mena velika sama pa sebi ne fascinira, da reka, Amerika, briga me, vsaka država, čeprav je še vedno Ameriko jemljen kot država, to je pa skupek držav, to je celina, tako da malo napačno pojmovanje, ampak še vedno me to ne fascinira. Preveč fascinacije drugih ljudi. Ampak oni pa imajo ventrilokvistično, to je trebuhogovorstvo, trebuhogovorsko uspela v tretje, konferenco. Kamor pride po 500, to leto celo 533 ljudi, z celega sveta, predvsem Američani, ampak tudi z celega sveta. In sem se odločila, da bi jaz šla na to enkrat. Želela bi iti. In sem ene tri leta o tem razmišljala in potem sem končno, ker mi Ribiča Pepeta namreč snemamo točno julija, ko ta konferenca je. In ko sem bavila se ta snemanja, začenjajo premikati v Rikverc v juni, sem pol namigla na Velhud naslednje leto, pa je bilo še bolj, da jaz zihar pridem tja in januarja so rekli, ja, lahko. Top shit. In potem sem organizirala si potovanje tja in okrog tega še, če sem že tako daleč mal, da si pogledam Ameriko. Začela sem v Las Vegasu, kjer sem šla pogledati Terija Fatorja, to je ta, ki je 13 let nazaj zmagal na America Got Talent, ali pa 12. Njegove lutke ne sem, da pojejo oponaše znane pevce. Utrgano. In sem šla na njegov koncert in sem prosila tudi, če ga lahko spoznam, sem rekla, ja, priding, sem rekla, sem v Sloveniji, da bi smo šli skozi tabo, mam, sem se fotkala in pa sem rekla, sem edina v Sloveniji, je bil, kako misliš, edina v Sloveniji? Ja, nimamo tega, zgodovine, nimam knjig, nimam neč. Je bil, wow, počaščen, da si mi prišla gledka. On počaščen. No in potem med koncertom, ko sem bila že vsa happy, ki je bil odličen koncert, je me posebno pozdravil. Rekel, da grem na konferenco, ko sem mu to povedala. Vstati sem mogla, dvorana, tavžend ljudi, aplaus, Lucija je prežgala men. In sem bila, ok, hvala. Not worth it, not worth it. Ampak, po drug stran, sem si mislila, veš, ko boš imela krizo, ko boš vadila, pa boš imela že poln, ne rečem kaj, žep tega, spomen se. In pa mi res to daje energy.
Potem sem pa na ventriloquično konferenco, ker sem 5 dni ne spala praktično, ker sem bila trmasta na vsa predavanja, na vse okrogle mize, na vse nastope, sem videla 50 različnih ventriloquistov. Na koncu več nisem imela, kdo je kdo, ker sem bilo vsega preveč. Na koncu noge so mi zatekle od neprespanosti, ampak je bilo zelo spet inspiring. Predvsem sem si pa želela spoznati kakšne ljudi iz Evrope, da se malo povežem. Cajta do zdaj, pa sem že mesec pa pol doma, še nisem imela, ampak bom. Ker sem srečala, vsem sem seveda povedala, sem jaz iz Slovenije in sem edina v Sloveniji. Potem pa je skazalo, da to ni tako redko. V Albaniji je ena, na Slovaškem je en tip, v Panavi je ena ženska, tako da... Tega ventriloquizma ni pa vsod. A ne? Ja, ja. No, pionirji, ali kaj ste pol, ne? Tako. Tako da je bilo super in zvedla nove stvari in spomnila se starih in povezala se z ljudmi in tako zelo družina. To je nevredno ventriloquisti, ker vejo, da so skozi na tapeti. En je fajn rekel, lejte, če bo en pevc prišel, pa bo zafušal komad, bodo rekli, ta pevc je za en kurac. Če bo ventriloquist prišel, pa bo slab nastop naredil, bo rekel, ventriloquizem je za nič. Dejstvo, da se tako ni on slab, ampak je vse skup, ta veščina je za en drek. In je zdaj naša odgovornost, ko delamo, moramo delati dobro, je ful pomembna, ker imaš take uspone in pace. Zdaj trenutno je spet up, ker je ona deklica zmagala, ker že trije so zmagali. En je bil Anglež, Darcy Lynn, stara je za 13 let, njene lutke tudi pojejo, ampak uno, vse žanre, kar češ in je to tako, what, tako mehen otrok. In so se če dale več otrok, ko hoče tudi tu znati, pa tako. Hodo. Tako da se nove generacije prihajajo, ampak je, vedno je pa malo čudaški si. Z lutko hodeš okrog. Jaz sem se tudi tako počutila, pa šla sem tja in so ljudje z lutkami kol hodili. In jaz nisem imela svoje sabo, jaz sem imela svojo v torbi, za kasnej, ko sem bom sprostila. A veš, tako da, in je bilo ful fajno. Potem sem si pa prošla od tega momenta naprej pa še malo dopusta, to je bilo pa pol Washington, Philadelphia pa New York. Kaj te lahko preberajo, na page imaš neke stvari v tem tudi napisane, sem zasledil. Tako je, zdaj page moj obstaja, lucia.cirovic, ne, lucia-cirovic.si. Bo povezava spodi v opisu na YouTube. Ki pa je bil narejen tik, preden sem šla v Ameriko in ko sem prišla nazaj, zdaj ga še spopolnjujem, neki teksti še niso ta pravi, ampak že stoji in določene podatke se že dobivajo, pa zdaj v roku enega tedna bojo šli zdaj res osveženo tudi novice spet ven in z koledarjem, ki je zdaj spet malo mrtv. Drugač pa moji blogi, O Ameriki se pa nahajajo na zadovoljna.si. Zadovoljna.si, Lucija pa bo vrglo ven in jih je zdaj 6, še 2 napišem pa zaključim, kjer opisujem vse, kar se mi je zgodilo. Jaz sem tak baksu srečejo v Srbiji, kot da me lahko sem nesreča, stalno imam neke neprilike. Šele zdaj sem pogruntala, to je the best, ful je fajn, če ti sandviča ne dajo, pa si lačen, ful je, okay, tu imaš material za napisati. Ne? Exactly to, to. Tako da jaz imam tega ful, stalno je nekaj narobe. Beste želede. Probam pa pisati tako, da ni za vsako ceno zabavno, da je malo poučno, malo zabavno, malo zanimivo. No. Hodo. In eni blogi so na pol vlogi, ker so, imajo tudi videe. Ne vsi, eni imajo. Si jih plače pogledati, ko so. Priporočam. A me sam še poveš, tlele, smo glih pri tem izobraževalnem delu bili, a rabiš kaj vode, bi imal ja, vode, dej, dej, tam le, ah, pa če le, tam. Ja, čak se, tale frišen kozarc, še nisem pil z njega, lej. Ja, no. Ta ni frišen. Veš, koli niti je bil noter. A, popa ja. Je frišen, dobro. Sicer pa se ne pokužila, no. Čakaj, iz tega sem pil, vidiš, tlele gor ima kapljico. Ok. Izobraževanje. Kakaj so bile kaj tele predavanja, ki so bilo, ne? Okrogle mize so tudi ful zanimive, ampak predavanje. Kak je naslov predavanja na ventriloquistični delavnici? Zdaj, jaz kot prvič... Mislim, a je to lutka, a veš, kaj je tema sploh tam predavanje? Različno, sem animacija lutk. Uh-huh. In imel en tip lutko, ki jo razgradil, tako da je bilo samo obraz brez oči, pa pol je da oči gor, torej kako ne reagira, kako... čisto snove, ki če jih ne poznaš, je fajn, da veš, včasih moraš malo spomenuti, ker pol imaš to lutko, ko skus nekaj, v šnici pa fajn, da lutka ima nekaj počasne... To je podobno kot maskote. Ja, če je nekdo oblečen maskoto, če dela, je to sam neko... Mora imeti gibe, dosti bolj jasne, večje, da se spoh vidi. In ta lutka mora tudi, če pogleda tako na brzino, mogoče ne boš videl, če mora pogledati. Če hoče, da fokusira, mora tako pogledati. Če je presenečeno, mora iti nazaj. To je tako mehen potencirano mora biti. Ni čist naravno, ampak je malo drugačna zakonitost. In te stvari te spomenijo. Eno predavanje je bilo krasno od enega Dan Horn. Znanega sem že naletela, nisem niti vela, da še dela. Ful velik zvezd imajo, ko tega živijo, ki niso svetovno znane.
recimo ta glih Dan Horn, je imel o kako, kako delaš, kako gradiš biznis iz tega. Aha. Recimo to. Potem imaš kako, pa smo pa imeli predavanja, oni temu rečejo strolling ventriloquism, mm-hmm. kar smo nekaj, kako bi prevedla v slovenščino, ampak po domač povedano, to, kar sem videla, pomeni ta animacija, animacija publike. Ne na odru, ampak to, kar se minglaš med njimi. Aha. To je to ulične zadeve. Okay. Ki je nek sejem, pa ti greš in pa zabavaš tako. Temu se reče strolling. In je predstavil mikrofon, mini mikrofon, ki sem ga potem tudi kupila, seveda, ki ga imaš na sebi, zaradi tega, da ti pomaga, da si mehno glasnejši. Tako mini oddajnik je. Aha. Predstavil je, kako on to počne. Zdaj pač on je, ima ful kostumov, ful lutk. In potem se, on gre pa za 4 ure to počne na nekem sejmu. Oni imajo ful to zgodovino sejmov. Tam se veliko nastopa. Tudi ventilokvisti, stand-up komiki so, veliko jih je natreniralo v cerkvah, kar je pri nas čist ne moreš verjeti, na sejmih. Tudi v klubih. Potem imajo pa te varietejske nastope. Mm-hmm. Zdaj so malo upadu, tega ta ni več. Ta vodvil še misliš? Vodvil, ja, tako. No, glavnem je to. Pa pol reče, se preoblečem čez eno uro, drug kostum, druga lutka, pa sem spet zanimiv. Pa imam pa eno lutko, ki samo grize. In svoh neče ne govori. Zdaj smo počivam, ampak viš, kaj otroc radi dajo roko, ja, ja, ja. Ne, če si doživel. Ne. Če ima lutka od taka usta, ja. Zelo hitro benda v roko noter. In potem grize. In to je vse, kaj počne, in on počiva. In ima animacijo eno uro s tem. Take stvari. Kako se potem je bilo, kako prideš, to sem spustila, ker sem imel usporedno par, pa si mogel zbrati. 2 od 3 si lahko videl, je bilo, kako prideš do tega, da nastopaš na križarkah. To je pri njih tudi. Ja, ja. Tudi za stena komike je orang velik trg. In vse tist, ki se odloči za križarko, se je prav fokusira na to in dela par let sam to, ker je dejansko par mesecev gor in ne more vsak priti. Moraš imeti dober šov, ki bo zdržal vsak večer. Ja. No, ta Dan Horn je povedal, da on dela na križarkah zadnji 2 let in je predstavil lik. To me je tudi spomeljno, da lahko koliko tudi več počne fizično, da ne rabi skozi govoriti, ker je to lahko tako zabavno. Imel je starejšo gospo, zrihtano, z očalci, z baretko, ime je bilo, sem pozabila zdaj, neko tako ime neke bogate gospe, ki je v penziji in je s frendicami kao prišla na križarjenje in je ženo se zgodil en in je imela geste, lutka je imela geste, tako, samo uspila. Žena se zgodaj pri zatriku en šampanc. Posluši pa na šenga. In potem je umenši fore serviru. To je bilo tako zabavno, ne? Take stvari imajo. Ampak kako pa, mislim, prej si rekla, da bom po sejmih, ko dela 4 ure skupi, ne? Ja. To može biti fizično pripravljen, košus. Košus. Mislim, pa smo jih vsi rekli, a delajte kakšne pauze? Rekel, če se le da, ne. Za 5 minut, samo grem, se preoblečem, spijemo vode, potem pa zberem eno lutko, ki je drugačna, ki ne govori, recimo, da malo počivam jaz. To je tako, to je graštvo. Meni to ni najbližje, ampak sem tudi to že počela in, in ta mikrofon je super fora. Nisem ga še sprobala, še vedno zapakiran, ampak ja, je ful dobra ful fora. Ful dobro, ful dobro. Ful dobro je. Tudi sem kupila tam eno stojalce, ki bom porabila. Oglasi, da bo od tega mikrofona daj, da to spodaj opis. Ne bom ga prodala, dokaj ne sprobam. Kupila sem si tudi en nastavk, ki ga ventilokisti zelo pogosto uporabljajo. Priješ na nastop, pa imate na glavni mikrofon, nimamo. Imate taga, imamo. Imate stojalo, nimamo. In zdaj ti moraš enega človeka prositi, da ti drži, ker ti rabeš roke. Da sam sebi držiš, pol si okorel, ker je bistvo tega, da se z lutko pogovarjaš, da je lutka živi, jaz imam roko v lutki seveda, lutka ja. Živi sama po sebi, to pa ta roka je, ni več moja, ni njegova ali njena je. Tale del telesa je pa fajn, da je moj, da je res moj, to pomeni, da imam ono, ne vem, da ta roka mi pomaga, da sem jaz živa, še večjo iluzijo dela. To meni ni fajn, da mikrofon držim, kako ni fajn, da držim lutko. Opozorili so me, prva stvar, ko so me opozorili, ko so videli mojo lutko, ki držim, ne jo drža tako. Ki spade, kot da ima penis. Vedno je drž tako. Tako, veš, malenkosti. Čeprav una tvoja lutka ima tist pod brade, kakor zgleda, kakor jajca veseča, ne? Zanalašč. Zanalašč. No, glavnem, zdaj sem pa zmedla, kaj smo da repovedati. Preč to lutko tako držati. Torej, ja. Ta nastavek je, v resnici je vrvica in na njej je en tak, taka žica zvita. Uh-huh. In jo, če imaš težavo, da ni stojala, daš okor govratu, in v to lukenco vtakeš mikrofon in se naslanja opte in uno drži ga stran in ga imaš v poziciji, da lahko roko uporabljaš. Ah, hudo.
In zdaj to nosim sabo, nisem še imela prilike sprobati, Hudo. Ampak imam sabo, ker se mi je že zgodilo, da sem rekla človeku, bi mi držal mikrofon. Ja, ja, ja. To je tudi dobra zgodba, ker mi je to dalo znak, da delam nekaj prav. Čak, sem že slišal, pa ti bom jaz dal ta mikrofon, mislim, ti govoril svojega, ne? Zato, tako? Da bojo slišali, jaz ti dal pa mikrofon, da je kao lutko imaš v eni rok. Kaj moram zdaj narediti? Ti govoril ta mikrofon, a veš, jaz bom pa un stric, kukar... Ne, ti si govorila nekaj? Tako, jaz sem govorila nekaj in sem rekel, mi držite mikrofon. In ja, meni držal mikrofon in jaz začnem delati in govorim jaz, govori Lutka in se je zgodilo tako. Govorim jaz, govori Lutka. In jaz tako, in kaj sem jaz začela početi? Ja, sledila sem mikrofonu. Sem bila kaj Stevie Wonder. In potem sem nekaj v enem momentu gospod, veste, to vse jaz govorim. In, ja. In je bila iluzija sicer prekinjena, ampak je folk v smeh. Veš, ko so se ražali, ker so videli, da so nasedli. Ne? In to mi je ful fajn. To je bistvo, až surprise je bistvo humorja. Tako je. In ti si jih presedetla, njega presedetla the best. Maš ti to vseb? Ma, čas se sicer zakrni, ne vem za kva. Ko pa iščem, ampak ja. Kuda? To Jaz pravim, lejte, ljudje počnite to, kar radi delate. Vem, da v teh časih, ker ni služb, ker kriza, pa to pa mehne plače ni lahko, ampak moja izkušnja je, da boljš delati nekaj, pa ima manj denarja, pa rad delaš, kakor pa nekaj, ki je več denarja, pa trpiš pri delu, ker v vsakem poklicu pride do krize. Ker si utrujen, ker si nekreativen, karkoli. Pa moment. Pa življenje. In veš, kako je težko nastopati, ker nisi pri voli. Ampak se pregrizeš, ker drugače to rad počneš in gre skozi. Ne si pa predstavlj človeka, ki skos ne mara početi, tako počne, bo prije pa kriza. Res. Svašta je. Tako da, ja. Enač, eno uro imava že, Lucija. A to je rekord? Ne, uro 20, mislim, da je Bergant bil pa včeraj. Mislim, v torek s Perico so bila tudi ful dolga. Veš kaj, problem je, da pa ljudje to ne more poslušati. Ne? Seveda ne. Veš, to je ful dragocen čas. Mora na dvojni hitrosti hint. A ne gledaš ti video? No, dobro, dajmo zaključiti. Najlepša hvala, lepo je bilo. Se vidimo še na odrih in po spletu in povsod. Hvala. Hvala za povabilo. Aha. Hvala za povabilo, pa zdržte, če je, drugače pa dej si na MP3 pa poslušaj. Po moje zanimivo. Pa v avto, ki se voziš, a veš. Tako je. Ljubljana, Maribor, ena urca. Krasno, boljš kot one. Danes je pa... Oni vici iz radija, fuck je, kdo jim to ti piše? Komiki. Čau. Čau.